Dobro, lepo pozdravljeni. Danes smo se zbrali in hvala, da ste se udeležili tega predavanja. Naslov predavanja je Podiramo meje nemogočega. Zakaj tak naslov tega predavanja, boste zvedeli pozneje od gospoda Zorana Drnovška, kateri je danes z nami. In seveda tematika je avtizem. Predvsem avtizem, o tem smo zelo dosti slišali in tudi napisanega je ogromno, vendar manj do zdaj znano in delano na tem, konkretno. Jaz ne bi dolgo kaj govorila, samo toliko, da sem vas pozdravila, da sem pozdravila gospoda Drnovška, vse ostale pa boste slišali od njega in od gospoda Igorja, ki je v vlogi voditelja današnjega in lahko se potem udeležite tudi vi s vašimi vprašanji, mnenji in tako naprej. Toliko za uvod, pa hvala lepa. Hvala, Sara. No, potem pa bova mi dva kar začela. Hvala vsem, ki ste prišli na ta dogodek. Mi dva Zoranom se poznava čisto iz ene druge zgodbe, osamosvojitvene zgodbe, in takrat sem jaz spoznal tudi drugo plat njegovega življenja, raziskovalno. In takrat je povedal nekaj o svojem ukvarjanju, jaz bom kar dejal, z medicino. In zato je verjetno Zoran prav, da najprej nekaj besed spregovoriš o svoji raziskovalni dejavnosti na področju medicine. Ja. Pravzaprav, raziskave se niso začele na področju medicine. Raziskave so se začele na področju stelje, nastilja za živali, ki naj bi zdržalo v hlevu več mesecev, ne da bi in ob tem neutraliziralo vonj. To pomeni, da ne bi bilo smradu po amonijaku in podobnega. To steljo smo imeli narejeno, to se pravi, smo jo preskušali tudi. Tako da, eden od teh rezultatov tega preskušanja me je odpeljal na naslednji korak. Iz tistega koraka naslednjega je nastal to, kar danes poznamo pod imenom RENS. Takrat seveda na začetku brez imena še. Prvi testi, prvi rezultati so kazali, da lahko pomaga pri zdravljenju različnih bolezni. Govorimo o zdravljenju, čeprav moje osebno mnenje o RENS-u pravzaprav ni, da bi bilo to neko zdravilo. Jaz osebno mislim, da je to neke vrste naravni katalizator, posrednik, ki pomaga imunskemu sistemu, da opravi svojo funkcijo. Torej, imunski sistem je dostkrat poškodovan, načet in takrat ni sposoben svoje naravne funkcije obrambe organizma opravljati. In zato je potem organizem izpostavljen različnim boleznim ali pa različnim škodljivim vplivom. Zakaj govorim bolezni, škodljivi vplivi? Če se dotaknemo avtizma in množice drugih nevrodegenerativnih bolezni, dokazano je, da je eden od teh škodljivih vplivov, da so nevrotoksične kovine, ki pristanejo v mehkih tkivih telesa, ki pristanejo v možganih, še posebej tam, in ki dejansko ali blokirajo delovanje možganov, ali mogoče celo uničujejo nekatera mehka tkiva, to pomeni uničujejo posamezne organe. Tisto, kar je po naravi, lahko pride v telo, naj bi imunski sistem odpravil, ukolikor je dovolj normalno delujoč, to se pravi, naj bi bil v stanju to očistiti. Tisto, kar je umetno, tega zato imunski sistem ni bil narejen in praviloma tega ne zna odpraviti sam. To, kar pravi Igor Gošte, ki se ni vse pozabil malo predstaviti, ne? Ja, mi da so se res srečali v eni drugi zgodbi 2016. Jaz sem mu omenil, s čem se ukvarjam. Par tednov kasneje je sledil klic, ne? No in od tam naprej se je začelo odvijati to,
zaradi česa smo danes tudi tukaj le skupaj. Začel sem se bolj sistematično ukvarjati s pomočjo ljudem z Friedrichovo ataksijo, z določenimi nevrodegenerativnimi bolezni in seveda tudi z avtizmom. Pri tem sem se spoznal s Katjo in njenim sinom, spoznal sem se s Tamaro, z njeno družino, spoznal sem se še z mnogimi ljudmi po tem. Prvi rezultati so bili taki, da so nas pravzaprav vse prijetno presenetili. Mogoče na momente so stvari mejile kot na čudeže, zato ker očitno so bili te ljudje, s katerimi sem štartal, tisti, kjer je bila cela procedura malo bolj ali pa malce hitreje kot povprečje, pa so bili za te rezultate tudi precej hitri. Kakorkoli kasneje je teh ljudi, ki poskuša s tem sistematičnim pristopom popraviti škodo pri svojih otrocih, da se otresejo bremena avtizma in podobnih bolezni, se je pokazalo, da napredki so pri vseh, vendar da te napredki niso pri vseh enako hitri. Seveda, kolikor smo naprej delali, smo ugotovili tudi, zakaj se včasih prihaja do počasnejših napredkov, zakaj včasih hitrejših. Se pravi, razvijali smo, kot bi rekel, en kompleksen pristop k temu, kako se spopasti z enim od večjih izzivov današnjega dobe, to je avtizmom. In danes imamo razdelano metodologijo, kako lahko se s tem spopademo in kako lahko v tem spopadu zmagamo. Praktično za vsakega otroka. Je pa res, da za vsakega otroka ne bo šlo enako hitro, je pa res, da za vsakega otroka ne bo šlo popolnoma identično. Nekje bodo dodatki taki, nekje bodo drugačni. Nekje bo pristop takšen, drugačen. Torej, te stvari varirajo. Te stvari so odvisne od človeka do človeka. Dam vam primer. Imam primer dvojčkov avtistov. Istočasno padla v bolezen. Njuna terapija je različna. Doziranje Rensa in doziranje dodatkov so različni. Zdaj, celo pri dvojčkih, enojajčnih dvojčkih je razlika. Kaj šele pri nekomu, ki je čist drugačno genetsko zgrajen. To se pravi, te zadeve, seveda, gledajte, raziskovanje, kot pravi Igor, nekateri enačijo s tem, da moraš najprej pridobiti en takle POG diplom razno raznih, kar je popolnoma zgrešeno. Raziskovanje izhaja iz radovednosti. Če ti uspeš ohraniti neko otroško radovednost, recimo nedotaknenost v tem smislu, tudi v pozno mladost ali pa to temu, ko reče že neka starost, čeprav jaz bom rekel, starost začne pri stotih pa navzgor. To je zdaj nov pristop. Ne? Potem dejansko izpolnjuješ osnovne pogoje za nekega raziskovalca. Znanje je potrebno, vendar znanje, kot se danes akumulira v ljudeh, je običajno neproduktivno zaradi čisto enostavnega razloga, ker je obremenjeno z dogmami, ker je obremenjeno z neko idejo o nespremenljivosti. To se pravi, kot da se znanost ne razvija, kot da v bistvu fakultete obstajajo v limbu v nekem paralelnem svetu, ne, kjer se že 200, 300 in več let prenaša eno te ista znanja, eno te iste dogme. Mogoče se kakšna znanja malenkost omenja ali doda, vendar še vedno v sklopu obstoječih dogem, ki so jih postavili predniki in ki so bili dejansko že davno preseženi in dokazano, da niso pravilne. Vendar, pravim, ko ti narediš neke vrste kult, ne, in takrat se stvari seveda lahko odvijajo
tudi slabo. Če bi meni nekdo rekel v mladosti, da bom pristal na koncu na raziskavah na področju medicine in farmacije, verjemite mi, da se mi tako smejo, kot če bi jaz vam enemu od naključno zdaj rekel, da se mu bo to zgodilo. Pač, ko sem bil mlajši, sem sanjaril o področju robotike, avtomatike, elektronike, torej področje, ki je seveda strogo tehnološko, kasneje so se temu dodajala nova in nova področja. Do tistega, bom rekel, usodnih šestih tednov, ko smo našo steljo postavili, ali pa recimo moja steljo, ta moja odkrit, tole poimenovano Vince, postavili pod generacijo piščancev brojlerjev. To so drugače piščanci, ki se jih redi za meso. V takih hlevih zaprtih, ker morajo biti zaprti, ker te piščanci do 14. dneva ne kontrolirajo lastne temperature, morajo biti temperatura uravnana, vlažnost in vse naprej. V takih hlevih praktično po enem tednu že težko odstopaš brez maske zaradi amonijaka. Če gledate filme, recimo iz Nemčije, hodijo po teh farmah ljudje dobesedno v skafandrih. No in mi smo šli preskusiti našo steljo noter. Kot prvo smo se lahko brez skafandrov do konca prehajali noter brez težav. Nobenega smrdu. Edino, kar je bilo čutiti, je bil vonj po hrani, zato ker so pač hranila dvignjena od tal, kjer je bila stelja. Von, ki je normalno prisoten, amonijak in pa izločki, tega ni bilo. Ampak ta del v bistvu smo nekje pričakovali. Kar pa nismo pričakovali, je bilo pa to, da je v bistvu lahko govorimo o prvih 20 tisoč poskusnih žaječkih, če se tako izrazim, ki so na tej steli dokazali, da ima ta stelja tudi neke, recimo temu, medicinske elemente, ki pomagajo. Namreč generacija je štela 110 tisoč piščancev in 20 tisoč jih je šlo na našo steljo. Ostalih 90 tisoč je umiralo do 42. dneva, torej 6 tednov, v večjih in manjših količinah, na različnih tipih stel, ki so klasične, že odprej znane. No, teh 20 tisoč jih je sicer prvih 5 dni nekaj umrl. Na začetku ponovadi poginajo tako imenovani slabiči. Po 5. dnevu pa je Rejka, ki je sicer tudi diplomirana veterinarka, ugotovila, da so vsi te piščanci zdravi. Torej, da nimajo več bolezni, s katero so prišli iz valilnice. Te bolezni se reče asprilioza. Aspergillus je v bistvu žitna plesen. Torej, bolezen žitne plesni. Meni je pač potegnil tle paralela z onkologom iz Rima, dr. Tuljom Simončetijem, ki trdi, da je rak pri človeku povzročen z variacijo kandide, oziroma, da gre za bolezen plesni. In on celo uspešen pri zdravljenju tega, dokler mu niso potaknili primera, kjer so mu uspeli potem vzeti licenco. Kaj je najbolj zanimivo? Piščanci, to je tisto, kar je meni Rejka povedala in moram reči, da tudi jaz nisem prej vedel, lahko podelim z vami, piščanci, brojleri imajo eno zanimivo lastnost. Te piščanci vidijo, so barvno slepi. Oziroma bolj točno vidijo samo dve barve. Vidijo rumeno in vidijo rdečo. Nobene druge barve. Zdaj, ne mislim, da je to kakšna predvolilna asociacija. To so dejstva. Ker je ta stelja delana na to se pravi, smrekovmu lesu, je tudi rumenkaste barve in zato so jo videli in so jo tudi jedali očitno. In to, kar je bilo v steli, kar je bilo namenjeno predvsem preprečevanju smradu, je pomagalo, da so se pozdravili. Torej, nekdo bi to opazil, pa šel mimo, ampak dejstvo je, da
v ostalih hlevih so te piščance filali z visokimi dozami antibiotikov, da bi zmanjšali pogin. Umetno so jih vzdrževali pri življenju, bi temu rekli. V tem konkretnem hlevu so pa že v prvi rundi, torej 8. dan, dali četrtino predvidene normalne doze antibiotikov, druge so dajali 2-4x večjo od normalne. Medtem, ko 16. dan, ko naj bi dali naslednjo rundo, sploh niso dali več antibiotikov. Piščanci so zrastali približno v taki obliki, kot da bi bili rejeni zunaj, na zunanji reji. Njihovo, če tako rečem, meso je bilo kompaktno, vendar ker je bilo hitro rejeno, ni nastalo maščobe, tista maščoba, ki se nabere pri zunanji reji. In zanimivo je to, da tako meso je lahko zdržalo v hladilniku tudi po več tednov, ne da bi smrdelo. V čem je trik? Pri normalni reji, to, kar mi kupujemo v štacunah, piščanci dihajo amonijak. Skozi dihala prihaja v krvni obtok, skozi krvni obtok prihaja v meso. Če bi hotel ta amonijak spraviti iz mesa, bi morali biti piščanci vsaj 3 dni pred klanjem na zunanje odprtem prostoru, da se to očisti. Ker jih pa zakolejo, ko jih vzamejo iz hleva v 24 urah, seveda temu ni tako. In amonijak, ki se nahaja v mesu, poskrbi za to, da ta piščan začne v hladilniku po 3-7 dneh smrdeti. Pa ni važen, kaj delaš. Eno lepoto sem vam povedal, kako nam fajn skrbijo za nas. Ne? Okay. To zbrav, od tukaj pa do tistega koraka, da bi poskušali s tem zdraviti ali pa pomagati pri ljudem z rakom, bi bil pravzaprav samo še en korak. Eni bodo rekli, da so na ključe ali pa da niso. Ne vem, v glavnem eden od prijateljev, ki je bil v teh poskusih zraven, ki sem zaupal ta svoja razmišljanja, da bi se pa morda s tem, kar jaz dajem noter, če izločem ven iz telje formulo in jo modificiram, da bi se dal pa mogoče pomagati pri raku. Vedel je za ta razmišljanja in zanimivo, kakšen mesec dni po tem, ko je bila ta generacija zaključena, je dobil diagnozo neoblastom. 63% pokritost bele možganovine, rak. Glioblastom, neoblastom, 2 najhujša raka belega, zbrav možganov. Ponudili so mu seveda klasičen nabor. Psevanje, rezanje, biopsijo, kemoterapijo in pa seveda garancijo, da mogoče mu bodo pa za en mesec podaljšali življenje. Lepo se sliši. Spodbudno. On je vse zavrnil. Če 6 mesecev je prišel k temu zdravniku, tega zdravnika poznate, zelo glasen je proti alternativi na vseh televizijah v Sloveniji, in zahteval od njega, da mu naredi še enkrat test, MRI test. MRI test je pokazal, da nima niti sledu raka več. On je bil moj prvi poskusni zajček, ali to dejansko deluje proti raku. Rezultat je bil pri zadevi, ki je normalno vse, kar je nad 7% neozdravljivo po doktrini, seveda takšen, da mi je dal recimo zagon, da gremo še naprej. Nekje v tistem obdobju, torej samem začetku raziskave, sem imel več sestankov z ljudmi, ki vodijo raziskovalne laboratorije v obeh farmacevtskih gigantih v Sloveniji. Predlagali so mi, da dam predlog njihovemu managementu, ker oni osebno so bili navdušeni nad mojimi odkriti, čeprav so bili takrat res v samem začetku. In jaz sem to tudi naredil. A mislite, da sem dobil kakšen odgovor? Vse tiho je bilo. No danes, ko imam nekaj razvito in dokazano, seveda ne bodo dobili take ponudbe, kot sem jo takrat dal. Takrat sem jim dal 50-50 ponudbo. Ne? Danes lahko dobijo 5% za celotno vrednost svoje firme. Pa še to je preveč. Ker oni niso več tok vredni. Tle je težava. Vendar na začetku je pač rizik bil, niso že očitno ali niso hoteli razkirati, ali me pa niso resno imali, se ne vem.
Ampak vse veste, kako je. Ne? Ko mene zdravniki sprašujejo, kje imaš pa diplomo, ne? Jih vprašam čisto enostavno. Ste kdaj slišali za Hipokrata? Kdo je pa njemu dal diplomo? On je bil samo en outsider, ki ga danes malikuje celo zdravstvo. No ja, kdo pa pravi, da se taki outsideri ciklično vsake tog časa ne pojavijo. Ja, torej, veste, diploma je sama po sebi pomeni, da si se bil ti sposoben v določenem času nekaj na pamet naučiti. Ne pomeni pa, da si sposoben to kdajkoli uporabiti. Torej, če gremo iz tega, ali imaš se naučiš 100 podatkov in nisi sposoben enega uporabiti, ali se jih pa naučiš 20 in si jih sposoben do tega 10 uporabiti, kateri je bolj učinkovit? Jaz mislim, da ta drugi. Ne? Ne glede na to, da mogoče pa prvi ima pa res diplom, cel kap. Veste, sam težava je v tem, ne? Čez malikovanje diplom je nastalo zaradi tega, ker se je znanje in sposobnost enačilo z diplomami. V resnici pa, kot praksa kaže, ko se lahko diplome kupuje ali pa dobiva zastojn, po neki prijateljskih linijah, če tako rečem, seveda je cena teh papirjev vedno manjša. In če je cena papirja manjša, potem je cena znanja toliko večja. Ker znanje ima pa vedno svojo ceno. Uporabno znanje. Rens je nastal kot alternativa. Čista alternativa. Danes je Rens del komplementarne medicine. Ni več alternativa. Jaz nisem zdravnik. Jaz nisem zdravilc. Sodelujem pri terapiji z Rensom. To je terapija, ki opravlja dve bazični funkciji, in sicer razstrupljanje telesa, čiščenje telesa do celičnega nivoja in pomoč pri obnovi imunskega sistema. To dvoje dela Rens. Marsikaj drugega pa Rens ne dela, tam pa sodelujejo specialisti za ta področja. In ker smo danes rekli, da govorimo o avtizmu, zdravljenje avtizma kot bolezni, se razumemo, to je bolezen, ki se da zdraviti in ozdraviti, je timsko delo. Torej, če malce poenostavim, ni dovolj imati samo Rens, pa ozdraviš. Rens opravi, tako bom rekel, no, že precej časa nazaj je bilo ugotovljeno, da pri avtizmu je nekaj ključnih težav, ki povzročajo celo stanje. Eden je sindrom polprepustnega črevesa, oziroma, bom rekel, pretirana aktivacija imunskega sistema prebavil. Če poenostavim. Ta del je medicinska stroka, ki izhaja iz klasične medicine, je pa tudi pri njih označena včasih malce kot alternativa, ki se danes pozna pod biomedicinske stroka. Več ali manj že dosti uspešno rešila, preden sem se jaz sploh pojavil zraven. Vedel se je, da je drug problem avtizma pretirana aktivacija imunskega sistema možganov, ki jo vzdržujejo med drugim tudi nevrotoksične kovine. Ta del je bil znan. Kako pa spraviti te nevrotoksične kovine ven iz možganov, pa lahko rečem, da do Rensa ni bilo kakšnih pametnih rešitev. Govorimo pa o kovinah, katerih? Jih je cel spisek, ampak recimo najbolj znana sta, prvotno se je pojavila najbolj znan živo srebro, kasnej pa aluminij. So pa seveda še druge, ne? Mi smo ugotovili, da med drugim je močno prisotna kovina tudi uran. Celo pri ljudeh, ki dejansko nimajo nobene ga stika z uranom z okolice, torej enostavno, teoretično ne veš, kako naj bi dobil. Zdaj po nekih variantah, ne, skupne točke teh ljudi v svetovnem merilu sta dve. Prva so cepiva, druga so pa tako imenovana zdravila. To se pravi,
Če bi nekdo neodvisni to pregledal, z Geigerjem in števcem, bi hitro ugotavil, kje se nahaja tisti uran, ki ga ne bi smel biti. In od kje prihaja v ljudi. Ne? Mi glede za uran, pa za aluminij v nanodelcih, velja tudi po zadnjih študijah, ki so jih delali lani decembra v Angliji, velja, da se jih ne da spraviti ven iz organizma. Dve stvari so pravzaprav postavili kot daritev. Kot prvo, organizem sam ni v stanju tega spraviti ven, se ni sposoben tega očistiti, tukaj imajo prav. Kot drugo so trdili, da ne obstaja nobena terapija, ki bi bila sposobna to očistiti ven iz možganov. No, potem so dobili pa nekaj 10 case študij, oziroma študij primerov, zanimivo ljudi, ki svoje otroke zdravijo z Rensom, ki so jim dokazali, da to ni res. Torej, serijo testov so jim dokazali, da dejansko to ne drži. Kako grejo ti testi? Te testi, torej, za to terapijo samo po sebi je test las. Test las kaže na stanje kovin v možganski tekočini, možganskem likvorju. Torej, ne meri dejanskega stanja kovin v celicah. Zraven se dela še test tako imenovanih nujnih mineralov, vitaminov, ki so tudi nekateri kovine. Razmerja teh kovin nujnih in pa tistih, ki se ne pokažejo v testu las, zaradi tega, ker je pač kovine so skrite v celicah, kaže na to, katere kovine so najbolj prisotne in koliko ne bi jih bilo približno noter. Vendar so to uradno indikativni testi. In jaz se strinjam, če narediš en test las, je to samo indikativen test. Če pa delaš ta test las redno, torej pred začetkom terapije in pa recimo na vsak mesec do dva terapije in to večkrat zapored, nekje vsaj 3 do 4krat zapored, potem pa glede na to, da vemo, s kakšno hitrostjo Rens čisti možganski likvor, lahko ugotovimo tudi, s kakšno hitrostjo čisti celice in koliko približno je teh kovin v celicah še ostalo, oziroma koliko časa približno bo še ta tehnični del čiščenja, torej ta del terapije trajal. Kako se pa očisti preko urina? Kako gre ven z telesa? Ja. Zdaj, če so tako imenovane detoks poti oziroma strupljevalne poti prehodne, potem gre največkrat čez blato in čez urin ven. Če pa niso, lahko pride pa tudi skozi kožo, skozi lase, nekaj gre itak skozi lase vedno, to prav skozi vse neke elemente. Ne? Tako da včasih se pojavijo pri detoksu močnemu, kjer so tudi poti zaprte, se pojavijo tudi fleki in podobne zadeve, zato ker poskušajo tisto, kar bi morali iti skozi blato in skozi urin, poskušajo skozi kožo ven iti, ker nekje mora iti ven. Ne? Tako da so reakcije neke, ampak te reakcije so pač lahko močnejše. Načeloma smo ugotovili, da pač Rens je tako hiter, da moramo njegove efekte pri recimo otrocih upočasniti, da ne prihaja do prehudih kontrareakcij. Se pravi, lahko bi otroka razstrupili v enem mesecu, pa moramo celo zadevo raztegniti na 6 ali pa 8 mesecev, zaradi tega, ker bi bile reakcije v tistem enem mesecu prehude. Torej, ko se začne razstrupljanje, se začne vleč kovine iz celic. Iz celic prehaja v možganski likvor, kjer jih merimo. V možganskem likvorju se vežejo na drugi del formule, in ki jih nosi ven. Torej, zelo pomembno je to, da sestavine prehajajo krvno bariero v obe smeri na neinvaziven, torej nenasilen način. In zelo pomembno je tudi to, ne, da taki protokoli in pa naravni protokoli in pa kemični protokoli redko sodelujejo dobro. Največkrat ne. Največkrat se stepejo in učinek je glih kontra tistega, ki ga želimo. Jasno. Če to vnaprej nočeš vedeti, tudi če veš, ne, potem so efekti pričakovani. Ne.
Gre pač za tiste slavne fame o redistribucijah kovin znotraj telesa, ne, ki so popolnoma izuzete iz koncepta in so zgrešene. Na žalost. Ne. Zoran, zdaj obiskovalci vidijo več stekleničk Rensa. Ja. Kaj to pomeni? Vsaka steklenička za različno bolezen ali je odvisno tvojega pogovora z enkrat, bolnikom? Za enkrat, če nimam ravno vsak za posamezno bolezen, posamezno zdravilo, tako kot ima farmacija, ker te zadeve so dokaj. V bistvu sta tukaj trenutno v javni rabi dve formule, prihajata še dve formule in prihaja še močnejše okrepljeno varianta, torej tako imenovana Forte F, oznaka bo na koncu, ki bo delovala nekje 30-50% hitreje. Ampak zdaj treba vedeti, zakaj smeš kaj uporabiti. Če mi moramo že pri tej navadni formuli upočasniti reakcijo pri otroku, seveda potem mu ne boš dal forte, ker boš samo pojačal reakcijo. Zdaj, treba spet malo presoditi, kdaj je kjera stvar potrebna. Torej, če drugače povem, ne, mehnega žiblička ne boš začel z macolo zabijati. Ne. Začneš ga... Torej, treba vedno primerno orodje za situacijo, kakršna je. Ne. Je pa včasih se pa zgodi, ravno recimo pri teh Friedreichov-ataksijah oziroma težjih nevrodegenerativnih boleznih, da se ugotovi, da ta navadne formule mogoče enostavno niso dovolj močne, dovolj hitre in takrat pa rabiš malo močnejšo varianto. Ali pa se mešajo z drugimi zdravili, ne? Tako bom rekel, no, sej, ne zdaj misel, da a priori ne smeš drugih zdravil. Ne? Jaz zagovarjam vedno to, da se tudi druga zdravila, ki so prej predpisana, ukine v dogovoru z zdravnikom, ki jih je predpisal. Ne, da se jih kar vrže v smeti. Vendar pa upozorim, ko mi dajo ljudje v štartu podatke o sami bolezni, s čem se zdravim in tako naprej, ko vidim, kjera zdravila se jemlja, upozorim, če bi katera od njih lahko se upadala z Rensom. Načeloma bom pa tako rekel, Rens deluje pol inteligentno. Oziroma nekako po jamponskem principu. Torej, ne popravljaj tiste, kar je popravljeno. Vam dam primer. Nekdo ima visok pritisk. Če bo vzel najprej Rens, potem pa zdravilo proti visokemu pritisku, bo Rens reguliral pritiska normalo, zdravilo proti visokemu pritisku ga bo zbilo pod normalo. Če bo vzel istočasno, bo podoben efekt. Če bo vzel Rens kakšno uro kasneje, bo zdravilo proti visokem pritisku reguliralo pritisk, Rens bo videl, da je pritisk v redu in tega sploh ne bo reguliral, ampak bo šel druge stvari urejati v telesu. Torej, ne popravlja tisto, kar je že popravljeno. Ali pa minimalno regulacijo naredi. Pa ne uničuje zdravih celic, ne? To je tudi zanimivo. Ne, zdrave celice v bistvu, kako bi rekel, identificira. Ne? Principi delovanja so oksigenacija, alkalizacija in purifikacija. Torej, oksigenacija pomeni, da dovaja dodatni kisik vsem celicam, s tem, da zdrave celice reagirajo na dodaten kisik sinergično za nekje 6-krat večjo energijo, kot jo sicer producirajo. To se pravi, in nenadoma imate nezdravo celico in zdravo celico, zdrava celica skoči energetsko na 6-krat višji nivo. In zdaj imunski sistem, ki je prej imel mečkeno razliko med obemi celicami in ni vedel, katera je zdrava, katera ne, zdaj nenadoma ve, katera je zdrava in katera ne. In zdaj lahko dejansko opravi svojo funkcijo. Tem je osnovni princip. Ne? Seveda, imunski sistem upravi svojo funkcijo tako, da nezdravo celico uniči. Pojejo makrofagi. Ne? Makrofagi so tukaj pozitivni. Čeprav njihova funkcija, ena je pa tudi negativna, služijo kot trojanski konj za nanoaluminij in ga nosijo v možgane. Nanoaluminij, ki se ga inicira v ljudi. Ne? Torej, kaj se zgodi? Ko pojejo to nezdravo celico, tiste toksine, ki so znotraj, ki niso biološko razgradljivi, ali pa kovine, če so notri, spustijo v likvor, v okolišnji tekočino in istočasno to okolico zakisajo. Torej, alkalizacija pomeni,
kot da bi recimo imel kislino pa sodo bikarbono, da to neutraliziraš. To se pravi, drugi del formule deluje tukaj kot alkalizator tega zakisanja lokalnega. In tretji del formule dejansko deluje kot tisti, ki potem na sebe veže te kovine ali toksine in jih v sebi odnese ven iz telesa. Torej, zadeva, poskušam zdaj malo poenostavljeno to razložiti, ampak zadeva ni nič kaj dosti komplicirana. Najbolj komplicirano je bilo to, ne? Ko so začeli prihajati prvi rezultati, ko smo spremljali rezultate, dejansko ugotoviti, kako cela zadeva deluje. Ne? Ker tega, kako naj bi to delovalo, ni nikjer opisano. Zato so pomembne povratne informacije. Zato so bile pomembne povratne informacije. Bom rekel, rešitev problema hujših odzivov pri detoksu, torej od tako imenovanih meltdownov oziroma izbruhov pri avtistih, je prinesla en banalen kratek video posnetek, par deset sekund, kjer sem jaz opazil podobnost tega izbruha, kot se pojavi pri izbruhu ljudi, ki imajo abstinenčno krizo, zaradi pomankanja drog ali pa podobnega. In ker sem na tem področju tudi nekaj raziskoval, sem videl, da so to področje že rešili, torej kemično razstrupljanje odvisnikov od drog je že rešeno, to je skupina ameriških zdravnikov nekje 30-35 let nazaj rešila, medtem ko jim FDA jim ni dovolila postaviti klinike v Ameriki, pa je zato postavljena v Mehiki in še vedno dela, in večino teh zvezdnikov, ki padejo v droge, oni razstrupijo na koncu. Ne? Kako? Poanta teh zvezdnikov, pravim, filmskih, ki oni jih razstrupijo. No in zdaj, kaj je bilo zanimivo? O tej metodi je bilo zelo malo napisano kjerkoli. Pomembne so pa dve točke. Del te metode so visoke doze nekislega C-vitamina in drugi del te so multivitaminski miksi. Se pravi, to sta dva elementa, ki sta pri tej terapiji bila znana. Kakšne so te doze, glede na težo človeka in tako naprej, kakšne so maksimalne, minimalne, no to so vse stvari, ki so bile skrite. Ne? In zdaj tle pač, sem rekel, dajmo poskusati, če bo to dejansko delovalo tudi pri avtistih. Veste, kaj se je pokazalo? Da deluje. To, kar zdaj danes poznamo kot sodium ascorbat, zgodbo je nastalo tukaj. Torej, prilagojena zadeva iz take terapije na avtiste. In seveda drugi del, zakaj multivitaminski miks, se je pokazal skozi teste, ker visoke doze nekislega C-vitamina izplavljajo dejansko tudi nekaj koristnih vitaminov in mineralov in treba to nadomestiti, da zadržimo notranje ravnoteže telesa. Če to notranje ravnoteže telesa ne zadržimo, potem je tudi protokol razstrupljanja upočasnen. To je recimo eden od teh elementov. Drugi od teh elementov, ki je tudi poznan, govoril sem o sindromu polprepustnega črevesja. Ta sindrom, zdaj ne vem, koliko ga ljudje poznajo, nekateri ga verjetno, iz prakse doma. V bistvu imate nekaj čez 40 vrst peptidov. Nekateri od njih prehajajo nepredelani skozi črevesno steno v krvni obtok. Zakaj poudarjam nepredelani? Ker v nepredelani obliki so strupeni za organizem. In ko pridejo v krvni obtok, končajo v možganih. In tam povzročajo draženje preko možganskem likvorju, pravzaprav končajo, in dražijo s tem možganske centre. In povzročajo nekontrolirane izpade, ki so v bistvu reakcija na pretirano draženje oziroma bolečino zaradi teh strupov. In če imaš to zadevo prisotno, da stalno dodajaš te strupe, seveda tudi razstrupljanje ne bo šlo tako hitro, ker lahko samo ustavi del tega dodatnega zastrupljanja, ne more pa vsega rešiti z magičnim palčkom. Zato recimo so potrebne dostikrat diete, kjer izločimo tiste najbolj kritične peptide.
Zato tudi recimo je tukaj nova formula, je tale HH plus formula, ki dejansko pomaga hitrejšemu odstranjevanju teh peptidov iz telesa. Namreč tudi, ko ti greš na dieto, se te peptidi še vedno nahajajo v telesu in pač prej je veljalo, da od 8 do 12 mesecev se morajo čistiti ven, preden imaš tiste prave učinke. No, zdaj bom tako rekel, z Rens-Hab formula ta prvo, smo ugotovili, da približno po 2 mesecih lahko očistimo to, ko se gre na dieto, torej mesec pa pol do 2 traja čiščenje. Z Rens-HH plus smo ugotovili, da gre 2 do 4 tedne in je očiščen organizem. Torej, z Rens-HH plus smo pravzaprav prvo, nismo sploh pri avtistih tega videli toliko, kot smo videli pri ljudeh, ki imajo ne intoleranco, ampak alergijo na gluten, reče se i celiakija, in so lahko ob uživanju te formule usporedno v manjših količinah brez težav jedli celo bel kruh. Normalno se ga pa dotakniti niso smeli, da niso končali na urgenci. Tako da smo pač videli iz drugih primerov. Ne. Imam zadej kolegico, ki je imela priliko spoznati ena tako gospo, ki je bila 8 let na bom rekel, dieti, kjer je smela jesti samo sluz kuhanega riža in čisto nič drugega. Zdaj je pa vse. Jasno, kvaliteta življenja, mislim, da je velika razlika. Ne? Zdaj, zakaj se pojavljajo te alergije in zakaj se pojavljajo te intolerance? Mislim, da sem prej omenil. Gre za pretirano, bom rekel, aktivacijo imunskega sistema. Treba vedeti, da imunski sistem možganov in imunski sistem prebavil sta dva različna imunska sistema, ki pa med sebojno komunicirata. To se pravi, primerjavo lahko naredimo to. Imamo hišo, ki gori na dveh koncih. Ne? Torej, kako lahko to hišo pogasiš? Samo na ta način, da gasiš na obeh koncih krati. Ne moreš jo pa tako, da bo samo en konc gasil, drug konc boš pa pustil, kaj se bo delal. In zato, ker se je delal predvsem po tem sistemu, en konc se je gasil, drugi pa ne, oziroma ne dovolj uspešno, so bili določeni, bom rekel, biomedicinski in podobni pristopi razglašeni za neuspešne, pri marsikomu. Dejansko je šlo pa prej za nerazumevanje kompleksnosti celotnega problema. Torej, če bi takrat imeli dovolj uspešen, bom rekel, orodje za detoks, za očiščenje možganskih celic od teh toksičnih kovin, potem seveda bi bil biomedicinski pristop že ves čas zelo uspešen. Ampak manjkal mu je to noter, ne? Tako da, če tako pogledamo, res zapolnjuje to manjkajočo praznino, ki je bila prej prisotna. Ni pa sam po sebi vse mogoč opravlja del celotne funkcije. Zoran, največ na tem večeru govoriš o, recimo, o avtizmu, ampak Rens uporabljajo tudi drugi, se uporablja tudi za druge bolezni. Katere? Jaz sam vem, da tudi pri kakšnem ultramaratonu pomaga. Dobar, to je regeneracija. Hitrejša. Seveda, jaz sem prej govoril, da celice generirajo 6-krat več energije. Ne? To je normalna zdrava celica, ne vem, mišice unutar te. Govoril sem o lokalnem razkisanju. Kaj povzroča utrujenost pri ultramaratonu? Mlečna kislina. Ne? Zabravo, če ti nekaj lokalno razkisa, če ti nekaj daje dodatni kisik istočasno, ne, imaš ti več energije in istočasno imaš manj stranskega produkta mlečne kisline. Ne. Isto se potem dogaja tudi v postopku regeneracije. No, ampak prele sem se pohecal, sem rekel, 100 let bo šele starost. Veste, res ima še eno čudno lastnost. Ne. Če ga uživaš neprekineno, ima seveda možnost podaljšanja življenjske dobe. Za 60 do 150%, kar nismo probali na človeku, ampak na živalih. Jasno, ker na človeku bomo probali, ker mes imel 200, ne? Okay. Ampak v čem je poanta? Staranje je tudi neka vrsta bolezni. Kaj pravzaprav staranje pomeni? Ko smo bili mladi, je stopna umiranja celic nizka. In stopna rojevanja novih celic zelo visoka.
Ne? In potem, ko se staramo, se ta ravnoteže, pridemo v neki točki za ravnovesja, ti spravimo zrela srednja leta in potem začneš število celic, ki umirajo, na rast preko tiste meje, kot se rojevajo nove celice. Končni rezultat je, je to staranje in smrt, kot pravijo, zato ker v določenem trenutku je tok, je obnova celic enostavno prepočasna, da bi še vzdržvala organizem pri življenju. Veste, krvna barijera ni prisotna samo v možganih, kar smo govorili prej za avtizem, kar je zelo pomembno. Krvna barijera ščiti tudi našo hrbtenjačo in ščiti naš kostni mozek. In kaj se zgodi, če pride, če se obogati celice, matične celice v kostnem mozgu z kisikom? Ja, tudi one malo ponorijo, pa tja do 6-krat hitreje rastejo. To pa pomeni, da zdaj imamo recimo starost, umiranje je tukaj, rojevanje je tukaj. In zdaj dodamo rens. Rojevanje sem. In se vse porine nazaj dol. Jasno, ne se bat, da bo nekdo recimo pri 50-ih čez noč postal 5 let star pa po velikosti. Ne bo se zmanjšal. Se pa zna zgodi, da bo zgubil kakšne zgube, da bo zgubil kakšne bolezenske probleme, kakšne hormonska neuravnoteže. Znamenje, kakšno. Ja, tudi to. Ti se pretežuješ, da si jih nekaj že zgubil. Ne? Yeah. Okay. Tako da, a veste, torej, neka delna regeneracija, sigurno. To zadevo smo imeli preskušeno tudi pri ljudeh, ki so recimo krepko čez 70, čez 80 let, ki jih zdravstvo nekako ne jemlje, več preveč resno. Problem pri teh starostih je največkrat osteoporoza, kar pomeni, da če si zlomiš kakšno kost, se ta ponavadi ne zacelja, ampak prej umre zaradi tega. No, mi smo ugotovili, da če tak človek potem po zlomu kosti jemlje rens neprekineno, da se taka kost zaraste nekje v 2 do 3 mesecih. Torej, to je, kar je sicer normalno za nekoga, ki je pri 18-20 letih. To se je zgodilo najprej pri gospe pri 76-ih, potem nadaljevanju se je zgodilo pri gospodu pri 86-ih. Tako da to ni več naključje, veste, ko se večkrat zapored ista stvar zgodi. Ne? Torej, to samo dokazuje to tezo o masovnem generiranju matičnih celic. Druga stvar, ki to potrjuje, je pravzaprav to. Če imaš rane in uporabljaš rense, te rane bistveno hitreje zarastejo, kot bi se sicer. To seveda zaradi tega, ker hitrejša regeneracija nastane. Jasno, ni še vedno neka svetlobna hitrost, ampak je pa to hitrejša od normalne, da se jo opazi. Tudi v peklina, ne? Pri v peklinah pomaga. Kako? Tako bom rekel, to je malce odvisno od tega. Če je samo poškodba zunanja, rana in kaj podobnega v peklina, se lahko da samo lokalno zunanje. Ni potrebe notranja. Če je pa poškodba taka, da kaže na, recimo da vam primer, herpes simplex, recimo, ne? Ker veste, da recimo je zunanja manifestacija, imate pa dejansko to prisotno v celem krvnem obtoku, takrat je pa kombinacija priporočljiva. Zato, ker mi lokalno lahko dajemo in preprečimo lokalno, vendar želimo očistiti tudi celoten sistem, zato da se to ne ponovi. Veste, to, o čemu zdaj govorim, ne? Naletel sem na en primer zelo, kako bi rekel, eksotične verzije tega herpesa simplexa, ne? Ki je izbruhnil, ki je 3-4 letno, vsakeč trajal po par tednov. Dokler ni ta oseba enkrat 3 dni uporabljala rens. To je bilo nekje skoraj 2 let pa pol nazaj, takrat nima več izbruhov. Vse zgine. Zoran. Bi bilo zanimivo, ne? Bi rekel, no ja, sigurno je bila to nek velik vernik. Delač od tega. Gre za človeka iz klasične medicine, ki ni vernik tega, ampak prej cepil pa še česa. Ne? Tako da, a veste, torej človeka, ki se na lastni koži prepričal, da zadeva ni nek placebo efekt, ne? Seveda, placebo efekt pri avtistih ne bi deloval, ker kako boš ti otroku, ki ne razume nič, razložil, da bo to mu pomagal? Ne moraš. Ne?
Zoran, jaz predlagam, da Katja spregovori par besed o zdravljenju z Rensom, potem pa boste lahko vi kaj vprašali. Nekaj pove svoje prakse. Ne? Zoran odgovoril. Vele. Katja, prosim. Pozdravljeni. Jaz sem mama Kristjana, danes 16-letnega avtista. Otrok je bil... Opa, me slište? Otrok je bil diagnosticiran pri 2 letih in 10 mesecih s težjo obliko avtizma in v bistvu po 14 letih biomedicinskega zdravljenja smo danes na stopnji, da je otrok izven spektra. Poslužili smo se terapije, ki jo je omenil že gospod Zoran, se pravi biomedicinsko zdravljenje, testirali smo otroka na peptide, ugotovili smo, da je imel netoleranco na določeno vrsto hrane, konkretno na gluten, na kazein, tudi soje smo se izogibali, ker tudi soja lahko povzroči kopičenje peptidov, izogibamo se sladkorja, tako da samo s to uvedbo dijete smo naredili ogromno. Je pa to bil le en delček celote, tako kot je povedal gospod Zoran, če hiša gori na večjih straneh, je treba gasiti tam, kjer je potrebno, tako da smo testirali tudi blato na črevesne infekte, upravili smo preiskavo organskih kislin iz urina in pa tudi testirali lase, kot je že povedal gospod Zoran, in na podlagi vseh teh rezultatov dobili neko celotno sliko, kaj se dogaja v njegovem organizmu in kako se celostno lotiti tega problema, se pravi v bistvu zdravstvenega problema našega otroka. Zdravljenje je bilo zelo uspešno ves čas, imeli smo napredke, pozitivne napredke, ampak seveda nismo pa dosegali željenih rezultatov oziroma nismo ga pozdravili do mere, do katere smo želeli, da bi lahko v bistvu rekli, otrok je pa zdrav, izven spektra, nima več težav, dokler nismo se srečali z Rensom. V bistvu moram povedati, da smo se poslužili tudi operacije z izvornimi celicami, ki je zelo pripomogla k izboljšanju stanja, ampak napredki po operaciji žal niso bili dolgotrajni. Ne? Ravno zaradi težkih kovin, zaradi aluminija in ostalih težkih kovin, ki jih je imel otrok v organizmu. Aluminij mu je uničeval celice, njegove lastne in tudi izvorne, ki jih je prejel, ki so mu jih v bistvu ubrizgali z operacijo, na kar so me tudi v priliki operacije opozorili. Se pravi, čez določen čas bi bilo potrebno operacijo ponoviti in to bi seveda lahko delali v nedogled, če je prisoten v organizmu aluminij. Dokler pač nismo začeli z razstrupljanjem organizma oziroma s to naravno detoksikacijo z Rensom. Od takrat imamo neverjetne rezultate, rezultati so trajni, tukaj ni nobenih poslabšanj, nobenih stranskih učinkov, razen tisto, kar je bilo omenjeno na začetku, mikroabstinenčne krize, s katerimi smo se srečevali in katere smo seveda obvladali, da smo pač prišli do te točke, kjer je otrok danes. Mi dva z Igorjem se tudi že poznava nekaj časa, za Kristjana je bila tudi organizirana dobrodelna akcija, tako da smo zbirali sredstva za njegovo terapijo, konkretno tudi za drugo operacijo. Smo se poslužili tudi te variante. Ob te priliki smo tudi otroka testirali, naredili ADOS. To je nek diagnostični postopek, kjer po tisti točki ocenimo, med katero vrsto, bom rekla, težje, lažje prizadetih, bi ga uvrstili. In takrat je bil v bistvu julija 2016, leto in pol nazaj, otrok diagnosticiran s točko 8, ena najtežjih oblik avtizma. To je bilo po drugi operaciji z izvornimi celicami. Takrat smo tudi začeli z Rensom in po 10 mesecih Rensa smo ponovili testiranje ADOS. Otrok je bil točkovan s točko 3, izven spektra. Tako da mislim, da so to res izjemni napredki. Nekatere starše tule poznam že zelo dolgo. Tamle je gospa Violeta, ki je organizirala tole predavanje, za kar se zahvaljujemo.
ima tudi sama otroka s težjo obliko avtizma, se poznava že približno 14 let, sva skupaj že veliko stvari naredili, tako da tudi ona dobro ve, pozna otroka, se spomni, kako je bilo. Mogoče tudi vi, kateri izmed vas poznate našo zgodbo, ste jo spremljali preko medijev, tako da danes ga imate pa možnost tudi tukaj v živo videti. Mislim, da vam tole vse pove, da je otrok priden, da obsedi tule v publiki, da ni nobenih problemov, da jaz dejansko z njim lahko grem kamorkoli. Mi dva greva k frizerju, mi dva greva k zobozdravniku, njemu brez problemov naredijo plombice, mi dva se hodiva kopat, ni nobenih problemov. In vožnjo do Murske Sobote nam je prepeval, ne? To boš pa ti povedal. Bilo je zelo veselo in enostavno, jaz bom tako rekla, nismo prišli do besede, ne, od njega. Ja, če bi tok časa tiho, ne. Ja, res je. Tako Katja, da, hvala. Ja, z veseljem. Zdaj pa vabim še druge, če imate kakšno vprašanje, Zoran bo zagotovo rad odgovoril. Prosim. Mene zanima okolj diete, to zato pravite, okolj dan, pa je po, ne vem, na primer, je to dieto, ko je treba vedno držati skos, ali se lahko mogoče uvaja navadna hrana? Glejte, dieto se drži do ozdravitve. Namreč, lani, ko sem imel te predavanja, smo imeli že prve ozdravitve, kjer so otroci dejansko ne šli samo ven iz spektra, ampak nekateri so bili mlajši, niso imeli toliko razvojnega zaostanka, so ujeli vrstnike in so danes v osnovni šoli normalni, čisto običajni. No, pri teh otrocih, ki so prvi šli toliko ven hiter, nekateri celo v 2-3 mesecih, se je zdaj so že prvi primeri, ko je izginil, ko so nadaljevali terapijo in so dosegali to, da je izginil sindrom polprepustnega črevesja. To pomeni trajna obnova črevesne flore, faune in to se pravi normalnega funkcioniranja prebavil, kar pa v praksi pomeni, da dieta pol ni več potrebna. Ne? Ostaja še alergija, konkretno v enem primeru je ostala alergija še na jajca, jajčni beljak, kar je logično. Ne? Se veste, kaj je cepljeno z jajčnim beljakom. Ne? Se pravi, zato bo ta alergija verjetno zadnja zginila, vendar bile so prej alergije še na gluten, kazein in podobno, ki jih ni več. No, Katja je pozabila povedati, da je ona tudi testirala občutljivost na gluten, kazein in ostale stvari, ki jih otrok ne bi smel jesti. In da, če bi to naredila pred 2 leti, bi otroka vrgla najmanj za pol leta do leto nazaj v razvoju. Tako je pa bila sicer kriza, to pomeni, da ni še vse čist pozdravljeno, vendar so iz te krize išli koliko? 14 dni približno, ne? Dobrav, tisti encimi, ki jih je dajala zraven, sicer pomagajo do neke mere, da se vsaj del peptidov razgradi, vendar jih je res precej polovu v krvnem obtoku, da sploh niso prišli do možganov, tako da dejansko cela kriza je bila v meji znosnosti. Zakaj to govorim? Zato, ker včasih pride do hote ali ne hote kršitve diete. Ni rečeno, da doma še najmanjkrat. Največkrat zunaj. Ne? In če vemo danes, da recimo s HH plus formulo lahko to take manjše sporadične kršitve diete obvladujemo oziroma celo preprečimo hujše posledice takih kršitev, potem imamo eno urodje, s katero v bistvu je dieta, tudi 99,9% dieta zdaj uspešna, prej je bila pa samo 100. Kar spet malce olajša. Ne? Nismo še tako daleč, da bi lahko se izognili dieti v celoti. Jaz delam sicer tudi v tej smeri, vendar se pravim, razvoj še ni končan. Bomo videli, če bom uspel kdaj tudi ta problem rešiti. Upam, da mi bo uspel. No? V glavnem,
Važen je pa to, danes dejansko lahko probleme pri dieti do precejšnje mere že kontroliramo. To se pravi, v nekem realnem času, ne več tisto, da se treba čakati pol leta, eno leto, da se potem stvar očisti. Mi smo to tudi konkretno iz UPA testi testirali pri parih otrocih, pri enem otroku, recimo je bil pred uvedbo diete, je imel UPA test na kazein 2,5, ne? Torej 0,56 je dovoljeno. Po enem mesecu diete in Rens HH+, ne, je imel 0,59. Zbrav praktično, z 2,5 na 0,59 v enem mesecu padlo. Torej, že na mejo, že na rob tega področja, kar seveda jasno dokazuje, da je to pospešeno čiščenje. Seveda pa istočasno dokazuje, ne, da diete še se ne smemo, da dieto moramo zaenkrat še držati. Treba vedeti nekaj, da dieta sama po sebi ni tista, ki povzroča pomankanje mineralov, vitaminov, tist, ki se kot prehranska dopolnila tudi zraven priporoča strani zdravnikov, dan zdravnikov in ostalo. Ampak je to problem samega polprepustnega črevesja, ker določene vitamine in minerale ni sposobno tako v taki količini izločati iz hrane oziroma jemati iz hrane kot sicer normalno zdravo črevesje. Zato te dodatki so nujni, ker brez ravnoteža v telesu, vam dam banalen primer recimo. Recimo liti, magnezij in tako naprej, ki sodeluje v medcelični komunikaciji, jaz lahko odčistam celice, vendar če je pomankanje te kovine, ta komunikacija še vedno ne bo tekla tako, kot bi morala. Ta uravnoteženost ob čiščenju istočasno pomaga, da organizem spet normalno zdravo funkcionira. Torej, ta recimo blokada možganov, če se tako izrazim, ki je tipična za avtizem, pa še za katero drugo bolezen, da pade. Seveda, še vedno ni to zdravilo za neumnost. Ne? Če je nekdo neumen, mu to nič ne bo pomagal. Gospa, ima vprašanje, prosim. Kako? Ja. Nima na nič energije, pa bi kaj opazili, samo ne govori, mora pa biti na poseben način pripravljeno, pa ocenjuje barvo, pa boj, pa to. Zdaj pa bi on tudi mogel nekaj tako dijeti. Glejte, tako je, ne? Ali je potrebna dieta ali ne, se dela na dva načina. Prvi način, preden je ta tako imenovani te urinski peptidni testi bili narejeni oziroma odkriti, to jih je odkril en Norvežan, norveški doktor. Danes jih v glavnem delajo na norveškem laboratoriju in pa v Great Plains laboratoriju v Združenih državah. To sta edina dva laboratorija v svetu, ki to delata, da se razumemo. Nihče drug jih ne zna niti narediti. Ne? Predtem so naredili to, da so naredili tako imenovani izločevalni dietni test, kar pa pomeni, da so najprej uvedli 100% dieto na vse živo in mrtvo, kar je najbolj pogosto pri peptidnih reakcijah, in potem so postopoma dodajali po določenem času, ko se je vedeli, da se je otrok očistil, so začeli postopoma posamezna živila dodajati in če je bila reakcija, so vedeli, da tistega ne smejo. In so potem, bom rekel, v parih letih ali pa v več letih takega mukčenja sebe in otroka, so na koncu ugotovili, na kaj pravzaprav je otrok intoleranten. Treba nekaj vedeti, intoleranca pa alergija ni isto. Na alergijo bo reagiral, ne vem, koprivnica, bruhanje, uno, tretjo, četrto, na intoleranco on na videz ne reagira. Samo na videz je mogoče malo bolj hiperaktiven, mogoče malo nori, mogoče malo je omed zidov, mogoče malo z glavo v zid toče, take stvari, a veste, lahko je malo bolj agresiven, lahko samo malo leta, da ne zdrži več kot 10 sekund na enem mestu. A veste, ampak to so vse recimo znake, ki kažejo na to, da zna biti v prebavilih neke narobe. Da neki strupi iz prebavil prihajajo v možgane in delajo probleme. Ni pa to rečeno, da je to vezano na dieto. Včasih je to vezano na parazite v prebavilih, včasih je to vezano na slabe bakterije, včasih je to vezano na plesen. Zbrav, brez nekih preiskav, ker otrok ti ne zna povedati, kaj mu je, brez nekih preiskav dejansko ti paš v temi, ne veš, kaj se dogaja. Ne? Zato te preiskave niso čisto iz trte zvite. Ne? Recimo,
eno so lase, to sem razlagal, zakaj gre. Potem so organske kisline, ki dejansko kažejo na delovanje prebavnega trakta in kažejo na napake oziroma potencialne nevarnosti, težave, ja, sem vam tlele, na posamezne težave v medcelični komunikaciji. In potem seveda, če posumi zdravnik, da bi lahko prišlo, da so lahko prisotne slabe bakterije ali paraziti ali kaj podobnega v prebavilih, potem narediš, zahteva še test blata, ki to pokaže. Ampak hočem reči, to je vse zadeve, ki grejo pač preko laboratorijske obdelave, dobiš potem neke rezultate in na osnovi teh rezultatov potem se predpiše včasih tudi kemična, klasična zdravila, ki recimo za uničenje parazitov, za uničenje tega unga tretma in se naredi tretma, s katerim to potem urediš. Ne? Zaprav, ko otroka vidiš, lahko samo ugibaš, kaj točno mu je. Je spisek nečesa, kaj bi lahko bilo. Ne? Ampak kaj točno mu je, pa ne veš, dokler ne dobiš teh rezultatov. Potem pa dejansko imaš boljšo sliko. Ne? Veste, te zadnje čase precej delam v Makedoniji, ker tam pripravljamo postavitev prvega centra za zdravljenje avtizma kot bolezni v svetu, na Ohridu. In to dejansko, tu zdaj bom v kratkem spet šel dol, ker se moram dobiti županom, da se dogovorimo za mikrolokacijo, kje bo to stalo. Torej, avtizem, ki je bolezen, ki se ga da zdraviti in ozdraviti. In istočasno tudi ostale nevrodegenerativne bolezni, ker večino teh bolezni je imajo isti skupni imenovalec. Aluminij. Ne? Torej, če si sposoben ta aluminij očistiti, lahko pomagaš tudi pri teh drugih boleznih. Veste, multipla skleroza, demenca, Parkinson, Alzheimer, to je vse skupni imenovalec aluminij. Nanoaluminij. Dokazano, z raziskavami. Ne glede na to, kako te, ki to povzroča kontaminacijo, trdijo, da to ni res. Ne? Ampak to je pač stvar, ki je dokazana in, in za katero tudi zdaj vemo, da jo lahko odstranimo. Da sicer je to mukotrpen proces, človeka zastrupiš v 10 sekundah, potem ga pa čistaš 2 leti. Zdaj, nažalost je to tako zaenkrat. Glede, kovine prihajajo v telo na več načinov. Ne? Dihanje, hrana, voda in tako naprej. Vendar treba ločiti, v kakšni obliki pridejo v telo. Ne? V telo pridejo v obliki klasičnih molekul, veliki, torej makromolekul, in za na te, recimo s hrano, pijačo in pa tudi zrakom. In te oblike aluminija, je za te oblike aluminija naš imunski sistem, kako bi rekel, usposobljen, da jih sam očisti. Na tem, ka tisti deli, ki pa prihajajo kot nanokontaminacija v telo, to je pa najpogosteje cepljeni, teh pa naš imunski sistem enostavno ne zna očistiti. Ker niso del naravnega procesa, ampak so del umetnega procesa. Ne. Glejte, tako bom rekel, adjuvanti v cepivih so narejeni zato, da sprožijo imunski odziv. Teorija pravi, da če imaš dovolj imunskih titrov, da potem si zdrav in varen. Ampak prisotnost imunskih titrov meni po logiki pove, da je človek bolan. Ker zakaj bi bil aktiviran imunski sistem, če si zdrav? Imunski sistem se praviloma aktivira, kadar zboliš. Drugač ždi v ozadju. Ne? To pomeni, kadar bi rekel, da če recimo tureraš motor avtomobila pri rdeči luči na mestu na polno, da takrat seveda si najbolj varčen. Res da. Tako da pravam, vedeti moramo nekaj. Ne? Kovine prihajajo skozi krvni obtok v možgane v taki in taki količini vsak dan. Ne?
limfno-drenažni sistem možganskega debla jih praviloma čistiva. Se pravi, ta dreda, dokler ni, če pa pride do kroničnega vnetja in do prevelike koncentracije kovin, se pa ta drenažni sistem uname, pride do kroničnega vnetja. Tole je recimo debelo kot prst, potem nabrekne, postane trika štirikrat večje in ko nabrekne, stisne, veste, in ni več prehodno in se nima več kaj odvajati. In potem se tiste više kovin poskuša odvajati čez lase, čez kožo in tako naprej. Zato so včasih tudi te kožne reakcije prav lepe po cepljenih. In dokler ti tega, če hočeš pa ti ta prehod spet odpreti, moraš pa najprej zmanjšati koncentracijo kovin v okolici, potem pa protivnetno delovati na to, da se to odpre. Mi to imenujemo preboj in to dejansko, ravno pri Kristjanovem primeru sem jaz napovedal, da se bo to zgodil 75. dan terapije in sem se zmotil za en dan. 76. dan se pa to res zgodi. Ampak to je bilo napovedano po prvem mesecu. Danes, recimo, ko imam več podatkov, lahko bolj natančno napovem, ker imam večjo, bom rekel, večji spektar različnih otrok, ki so podobno proces šli skozi. To se pravi, imam, recimo, da imam bolj izdelano to pravilo. Na začetku, ko imaš par primerov, seveda malce tudi ugibaš, sam očitno dobro ugibam. Tako da. Zoran, dobro. Ja, tole, samo tale je za, ja, tole so tele, testni kiti. Testni kiti vsebujejo, da vidim, kjer je tale. Tale je za blato. Torej, testni kiti vsebujejo pač neke posodce, potem neke dodatke kemične, ki konzervirajo celo zadevo, da prijejo v pravem času v laboratorij, da je vzorček uporaben. In seveda to treba z hitro pošto pošiljati. Obstajajo principi, da se to, vsaj te testni kiti za urin pa za blato izpolnjujejo preko vikenda, zaradi tega, da se v ponedeljek pošle, da je še v času delovnih ur ta zadeva prisotna v laboratoriju. Oni pa potem magar zamrznejo oziroma tako obdelajo. Ne? Pri laseh je stvar malo manj komplicirana, tle recimo je vzorček uporaben praviloma najmanj en mesec pod vzemu, ne, praviloma pa tja do 2 meseca. Ne. Treba pa vedeti, da pri testiranju treba paziti tudi na to, da se vzorce jemlje po skladno z navodili. Ne kar nekaj na pamet, ker sicer ne bomo dobili realnih rezultatov. Recimo pri lastnih vzorcih je pomembno to, da preden se jemlje vzorce, vsaj kakšni 2 tedna prej se pere lase z neutralnim šamponom. So take malenkosti, ker če dodameš recimo, ne vem, nek šampon proti prhljaju, ima sam v sebi toliko določenih kovin, da bodo vplivale na rezultat testa. Ne? To je treba malo paziti, s čem se, podobno je recimo pri urinu, ali boš vzel prvi urin ali drugi urin, ne, ker je razlika. Prvi urin ja, drugi urin je že prepozno, da si zamudil svojo vajo. Tako da, včasih so problemi pri majhnih otrocih, ki je enostavno, kako poloviti ta urin, ne? Ker v bistvu so stvari zelo naključne. Torej, ne, govorimo timsko delo. Veste, deli tega tima treba vedeti nekaj. Za prebavni trak so to biomedicinski zdravniki, dan, map zdravniki. Za detoks, zdaj obstajajo tudi druge metode, ne bom rekel, da ne. Sam so predvsem manj učinkovite. Tudi tist, ki se izbere pa druge metode, je to njegova pravica. Sam naj ne bo razočaran, ne, če bo za iste rezultate, ki jih imajo recimo pri nas v enem mesecu, on rabil 2 leti. Tako da treba vedeti, da posledice lastnih odločitev so na koncu tiste. Je pa res, da podpore staršem, da bi vedeli, kam se obrniti, ni sistematične. Še ne vedno. To, kar imamo danes, je en poskus take podpore, da vzpostavimo neko sistematiko pri pristopu, kako se nečesa lotiti, kako nekaj odpraviti. Ne. In potem imamo še specialne pedagoge, ne, in seveda ne pozabiti, da je eden glavnih elementov v timu, ki pomaga ozdraviti otroka, so starši. Morajo doma pomagati, da gre zadeva. Zdaj,
prej, ko se to začne, pri mladem otroku se to začne boljše. Lažje je, zato ker razvojnega zaostanka ni toliko. Če bi recimo pri Kristjana srečali 10 let nazaj, on danes bi bil praktično na nivoju svojih vrstnikov, zato ker ne bi imel tega razvojnega zaostanka. Tako ima pa 10 let in več razvojnega zaostanka, ki ga bo moral v naslednjih letih nadoknaditi. Te so tiste zadeve, to so pa še te dodatni elementi, ne, ki pa ne vplivajo vedno pozitivno. Jaz bi vprašal, glede na to, kaj ste zdaj rekli, torej obstaja kakšna določena meja, do katere res deluje, starostna meja, ali pa je to pač... Pa ne vem, ne, gledajte, če se spomnite na začetku, sem omenil, da smo pospešali zdravljenje zlomljene kosti pri 86 let starem človeku. Torej, zaenkrat jo nisem srečal. Res pa je, da do zdaj ljudje, recimo najstarejši avtisti, če tako rečem, ki so v tem procesu, so nekje stari med 25 in 30 let. Starejših mi še niso vozili zaenkrat, ampak to ne pomeni, da jih ne morajo. Glejte, tle je vprašanje seveda tudi razvojnega zaostanka. Ne? Ker zdaj pričakovati, da bo razvojni zaostanek 20 let premoščen v parih letih, to je iluzija. Tega ni. Ne? Je pa res, da recimo, ko normalno spet otrok ali pa oseba zafunkcionira, da pa je, obstaja realna možnost, da se nekaj 4, 5, mogoče 6 letih, človek pride do te faze, da je sposoben samostojno funkcionirati. To pomeni, da se osamosvoji do neke mere. To imamo recimo primer iz Montevidea, Južna Amerika, Urugvaj. 25-letni otrok, po prvem mesecu Rensa je nehal funkcionirati zgolj v družini, ker je bil prej samo znotraj družine uspel funkcionirati, ven je enostavno, ko je stopil na cesto, je zablokiral. Po enem mesecu je šel lahko normalno sam do telovadnice, tam na skoraj kilometr delač peš, v obe smeri, nobenih problemov več. Po nekje 7-8 mesecih se je zaposlil v medicinskem skladišču za polovičen delovni čas. Zbrav, meni je mama vsa navdušena po 3-4 mesecih poslala video, kjer je prvič v življenju si narezal sam zrezek. Banalnost za nas povprečne, ne? Ampak za avtista je pa lahko to velik izziv. Ne? Mikromotorika in še kaj. Ne? Tako da, da se marsikaj. Ne? Zato nekako, jaz bom tako rekel, jaz govorim, da Rens pravzaprav premika meje tistega, kar je se da včeraj štelo za nemogoče, ni pa še, ne pomeni pa, da je zdaj danes pa že vse mogoče. Ne pomeni to še. Ne? Pomeni samo, da tisto, kar je bilo včeraj do včeraj nemogoče, da tisto se je zdaj premaknilo precej dlje. Torej, širimo v bistvu obzorje oziroma možnosti, nismo pa še rešili vsega. Ne? Prosim. Še kakšno vprašanje? Moj sin Adam je 19-star, je avtist in epileptik. On je jemno boje zdravila, se pravi klasičnih 7 zdravil za epilepsijo plus REMS. Ja. In tudi dovoljeno zdravil. Zdaj je seveda, ker je začel približno istočasno, da je vprašanje, s čim se je zdravil, da sem jaz mislim, da vedno. Ne, da mu nekaj trde svoje. Ne. Problem je, da mu zdaj napravi po protokolu še 6 mesecev daje. Glejte, takole vam bom rekel. Ne. Mene so lani, nekje na začetku leta, zafrkavali s eno izobrazbo, ki sem jo opravil v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Veste, kaj bom rekel? Normalno bi človek bil jezen, pa bi rekel, kaj pa taj budala razmišlja. Ne? Jaz sem pa rekel, čakaj, to je pa izziv. Ne? In pa sem začel razmišljati. Namreč, jaz sem takrat 78 leta zaključil šolo, torej politehniko oziroma elektrotehniko. To je bilo obdobje, ko smo morali poznati vse tehnične stroke in kaj je to v bistvu del naravoslovja. To je bilo obdobje, ko so začeli tranzistori zamenjevati elektronske lampe, se pravi elektronke.
To pomeni, da mi smo bili tista generacija, ki se je učila oboje. Kako projektirati elektronke in kako točno je tranzistor narejen. In veste, kako tranzistor deluje? To vam bo zabavno. Vzameš tenkoplastne prevodnega materiala in to plast onesnažeš z prevodno kovino. In dobiš tranzistor. Polprevodnik. Vzemite tenko plast neprevodnega materiala, ki se mu reče holesterolska stena med dvemi živčnimi celicami, onesnažite jo s kovino in kaj boste dobili? Polprevodnik. Veste, polprevodniki imajo pa tri elemente. Ali prepuščajo kot kratek stik, ali blokirajo signal, ali ga pa ujačijo. In če imaš celo polje teh tranzistorjev, biotranzistorjev recimo, danes jih poznamo, v vsakem telefonu jih imamo, so to mikroračunalniki, oziroma procesori, potem se zgodi, da v neki točki tega polja je vhod, kjer bo sinaptična zveza, ki prenaša neko posebno misel, recimo misel želim piti vodo, banalno zdaj le rečem, bo sprožila tam signal, ki se bo toliko jačil v polju, da bo to polje preobremenilo celoten sistem in bo prišlo do kolapsa sistema, do padca sistema, preobremenitve. In temu pa rečemo epileptičen napad. In kaj delajo ta tako imenovana zdravila? Upočasnujejo oziroma režejo ta signal, da ga ne bi preobremenil, da ne bi preobremenil celega sistema. Ne zdravijo. Preprečujejo napadek. Nobeno od teh zdravil proti epilepsiji ne zdravi epilepsije, ampak samo preprečuje napade. Ampak težava je v tem, da poleg tistih signalov, ki jih upočasnuje zato upravičeno, da ne pride do preobremenitve sistema, upočasnuje tudi vse ostale signale, ki pa morajo delovati in je otrok zaradi tega počasnejši v marsičemu, kar ne bi rabil biti. Zdaj, kaj se pa zgodi, ko mi te kovine očistimo ven in so te stene zdaj spet čiste. Torej, brez onesnaženja. Ja, to biotranzistorsko polje razpade, ga ni več, izgine. In ko izgine, seveda tudi ni več možnosti, da bi prišel signal, ki bi preobremenil sistem. Ker enostavno ni več tega polja, ki bi to ojačal. Temu se pa reče ozdravitev. Ampak v bistvu ozdravitev, zakaj? Zato, ker smo praktično odstranili vzrok, zakaj prihaja do napadov. Nismo samo preprečili napad, ampak smo odstranili bazični vzrok, korenino. Tako da upam, da sem vam odgovoril, o čem je razlika. To so osnovni trije, jih je več. Dobar, recimo test las je eden najpogostejših, ker ta trenutek najlažje merimo, recimo, kaj se dogaja s kovinami. Ne? Potem obstajajo še termoslikanje možganov. To je ena od variant. Tle se pokaže, potem tudi MRI včasih, tudi, kar je seveda tudi odvisno od bolezni. Veste? Pri eni bo pokazali, pri eni ne. Treba vedeti, za kdaj. Ne? Termoslikanje v bistvu pokažejo na vnetna področja. In potem dejansko, če ti to zaporedno večkrat delaš, vidiš, da se vnetja ali zmanjšujejo, ali se povečujejo, oziroma ali zginejo. S tem seveda imaš sliko, kaj se dogaja v možganih neko. Ampak to bom rekel tako, ne? Danes je diagnostika možganov še precej v povoji, po moji oceni. Upam, da bo jutri recimo bolje, ne? Da se bo ta starša, mislim, da se bo razvijala. Težava je pa seveda, če ti nimaš recimo tako bom rekel, no, test las, ne, kakor je zdaj banalen, zdaj v kombinaciji z Rensom mi lahko recimo s tremi, štirimi zaporednimi testi iz tako imenovane indikativne metode dobimo klasično ambulantno metodo, kjer lahko dejansko imamo rezultate zmerenih kovin, kaj se dogaja v možganih. Edina metoda, ki je prej obstajala za merjene količine kovin v živčnih celicah je bila tako imenovana krematori metoda, posmrtna. Kar pomeni, da v bistvu to je že nek napredek.
Ugotovili so tudi, bom rekel, znake, ki kažejo na možnost nastanka avtizma, ki so recimo drugačni pri mamah, ki imajo manjše šanse, da njihovi otroci postanejo avtisti, ali pa tisti, ki dejansko imajo avtizem. Najdeli so neke usporednice. Te usporednice kažejo lahko seveda na to, poskušajo seveda to uporiniti v področje genetike, po moje to ni na genetika sama po sebi ne zveze, ima pa nekaj druzga. Ljudje pravijo, zakaj se otrok rodi avtističen, pozabljajo na dva elementa. Prvič, mama je dobila cepiva, drugič, mama je naredila kelacijo, ko je rodila otroka. In tista kelacija je šla v otroka. Zapravo, to sta dve stvari, ki sta znane že dolgo. In to, kar pa pomeni, da mama, ki ni avtist, lahko rodi avtista. Obstaja ta možnost. Ampak samo v primeru, da seveda ima ona že predpogoje vzpostavljene na svojem telesu pred rojstvom. Oziroma pred zanositvijo, bomo rekel. Dokler aktivacija imunskega sistema se lahko zgodi od drugega meseca pa naprej. V otroku. Torej še v maternici. To so zadeve, ki so seveda znane v ožjih strokovnih krogih, niso pa tako široko znane. Ljudje ne govorijo, kaj dosti o tem. Tisti, ki bi pa morali v bistvu strokovnega vidika, zdravniki, specialisti, pediatrije in tako naprej, vedeti o temu veliko več od mene, bom rekel, nažalost, ko jih srečujem, ugotavljam, da vejo manj od mene. Pa nisem zdravnik. Ampak samo malo več sem prebral kot oni. Tako oni, ki dobijo diplomo, so zaključili svoje šolanje, večinoma. Čast izjema. So tudi izjeme. In tisti izjeme so dobri zdravniki. Tudi v Sloveniji jih imamo nekaj. Kako anestezija, katero skupino spadajo, kako ste anestezija, tudi vplivajo toliko na to kot cepivo oziroma... Tako da anestezija ni isto kot cepivo. Je pa nekaj. Treba vedeti, da karkoli tujko vnašamo v telo, treba vedeti, da so lahko posledice. Veste, ni zastonjskega kosila, kot se temu reče. Vedno, ko nekaj, pričakuješ neke pozitivne reakcije nečesa, dobiš običajno zraven še v paketu negativne. Zdaj, na marsikoga tisti negativni del ne bo vplival. Na določen del ljudi pa bo. Ne? Jaz bi predlagal, da počasi zaključimo vprašanje. Zoran bo še ostal tu, ga boste še lahko vprašali, mogoče čisto za konec še kakšna zaključna misel, kje lahko ne nazadnje to stekleničko dobimo z prehranskim dopolnilom ali zdravilom, kaj bova rekla? Tako bom rekel, no, uradno jaz trdim, da je to prehransko dopolnilo. Ne? Po naj bo prehransko dopolnilo. Določena strokovna javnost pa trdi, da je to zdravilo. Zdaj, gledajte, kdo sem jaz, da jim oporekam? Jaz sem samo en outsider, ki slučajno mi padel. Kot se tebo reče. Ne? Šalo na stran, gledajte. Rens pod tem imenom sigurno ne bo nikoli zdravilo. Ker res pomeni kratico hitro delujoče prehransko dopolnilo. Zapravo, če bo to kdaj zdravilo nastalo na osnovi teh raziskav, bo sigurno pod drugim imenom. Torej, da se razumemo, ne izključujem te možnosti, je pa tako, da bo še neke vode pretekali do tega. To pa sigurno. Kje se dobi? Pri tebi? Ne, mi imamo spletno stran rens.mk, torej makedonsko spletno stran, v angleščini in makedonščini, in tam se da naročati čez in nabavljati, tako da ni ben problem. Ne? To se... Jaz bi samo še kite na hitro predstavila, da bojo družine si mečkem predstavljale, kako to poteka. Se gospod Zoran je že vse povedal, v bistvu, kaj preiskave pokažejo, kako se tega lotiti, ampak da si mečkem predstavljate, kako to zgleda. V bistvu urinski testni kit, priložena je takšna posodica, plastična, v katero je treba zbrati prvi otrokov jutranji urin, najmanj 10 ml, lahko več, ne pa manj. Prvi jutranji urin, predno kaj poje, predno popije, to se zamrzne čez noč, skupaj s hladilno blazinico, naslednji dan preko hitre pošte DHL odpošlje v laboratorij v Ameriki.
Iz tega vzorčka urina lahko laboratorij opravi dve preiskavi. Prva preiskava je preiskava peptidov, o kateri smo že precej govorili, katera pokaže netoleranco na določeno vrsto hrane. Druga preiskava so organske kisline, iz katere vidimo pomankanje določenih vitaminov in mineralov in na podlagi česar lahko klinika tudi pripravi tako imenovano formulo za otroka, katera vsebuje vse potrebno, kar njegov organizem potrebuje v tem trenutku. Jaz bi samo še to poudarila, da je preiskave potrebno ponavljati. Se pravi, pred pričetkom terapije naj se opravijo testi, da mi vidimo, kakšno je stanje v otrokovem organizmu. Po uvedbi terapije se nekako preiskave ponovijo, konkretno organske kisline 4-5 na najkasneje 6 mesecev, da vidimo, na kakšen način smo otroku pomagali, kaj smo s terapijo dosegli in tudi, da se prilagodijo dodatki za naprej. Namreč stanje v otrokovem organizmu na terapiji se spreminja, to vemo, treba je testirati in samo na podlagi teh testov lahko točno vidimo, kaj se točno v tem trenutku dogaja in na podlagi tega lahko zdravnica tudi prilagaja formulo za naprej. Druga preiskava... Ja, preiskava peptidov stane $120, preiskava organskih kislin $300. Tule je testni kit za preiskavo blata, ta je mečken dražja $350. Vsebuje pa 4 provedke, takole to zgleda. Zbirate 2 dni, se pravi v recimo soboto 2 provedki, v nedeljo drugi 2. Noter imate eno tekočino, tako imenovani prezervativ, kateri skrbi, da se vzorček blata ne pokvari. Tega ni potrebno zamrzniti, lahko na sobni temperaturi dobro pretresete, shranite. Ena je provedka, katera ne vsebuje tekočine, se pa zamrzne skupaj s skladilno blazinico, podobno kot urin. Preiskava pokaže črevesne infekte, se pravi, gre tudi za zdravstvene probleme naših otrok, na podlagi česar se prav tako lahko predpiše ustrezno zdravljenje, ustrezni probiotiki. Vemo, da je tudi probiotikov več vrst, tako da enostavno je zelo narobe iti, na primer, v lekarno, kupiti nekaj, kar ne vemo, ali je primerno za našega otroka ali ni primerno, ampak prava pot je, da opravimo preiskave in da točno iz preiskav ven vidimo, kakšne so potrebe organizma našega otroka in na podlagi česar nam lahko zdravnica tudi predpiše ustrezno zdravljenje. Zadnja preiskava, v bistvu, ki je tudi prva, namreč pred pričetkom terapije je potrebno opraviti tudi to preiskavo, je preiskava las. Gospod Zoran je že kar lepo predstavil, kaj nam ta preiskava pokaže, kaj nam pove. Jaz bi pokazala v bistvu, kaj vsebuje testni kit. To je ena takšna plastična vrečkica, v katero zberete otrokov vzorček las. Zdaj, koliko tega je potrebno zbrati, boste vedeli tako, da na priloženo tole kartonasto tehnico položite vzorček las in ko se ta tehnica upogne dol, vemo, da je dovolj. Priložen je vprašalnik, ki ga je potrebno izpolniti s kontaktnimi podatki o otroku, kdaj je bil vzorček zbran. Vzorček je primeren nekje še 60 dni po oduzemu za testiranje. Cena $60, tako da... Tega se najbolj ponavlja, je pa tudi najcenejši. Ja, tako da na terapiji nekje, mi smo na en mesec ponavljali tole preiskavo, ampak nekje do 2-3 mesece naj bi bilo tako, naj bi se to ponavljalo, da dejansko vidimo, na kakšen način terapija deluje, kako se težki metali izločajo iz organizma, na kakšen način. Pa še nekaj bi bilo tukaj potrebno poudariti, na terapiji se težki metali tudi zvišajo. Dejansko pokažejo povišanje, v bistvu se ne zvišajo. Pokaže se povišanje, bo gospod Zoran pojasnil, bo povedal zakaj. To je pa tudi še en razlog, zakaj je potrebno te preiskave ponavljati. Ne? Dejansko, da točno vemo, kako terapija poteka. Treba je tudi to razumeti. Če držite za jezik, da pojasnim, kje je zadeva. Ko mi da naredimo prvi test las pred terapijo, je večina kovin skritih v živčnih celicah. Ko potem začne res delovati,
dejansko začne vleč te kovine iz živčnih celic v likvor, v možgansko tekočino in seveda se tudi v povečanem količini pojavijo v laseh. Torej, povečanje istočasno pa seveda res čisti možganski likvor, ukolikor uporabljamo optimalno dozo za posameznika s hitrostjo nekje 60-90% na mesec. Kar pa pomeni, da mi s tem informacijami lahko korigiramo tudi doziranje. Ugotovimo, koliko blizu smo optimalni dozi za posameznika, kar pomeni, da zadeva vpliva na samo terapijo. Torej, mi, ker dobro, normalno, da se bodo lažje kovine, bodo prve skočile, ampak primer vam bom dal. Vi štartate z neko, z nekimi, ne vem, petim, naborom petih, šestih kovin. Zanimivo je to, da te kovine, ki so najbolj neurotoksične, ne, so na vrhu liste najbolj prevodnih kovin elektrotehnike. Veste. To so take zabavne zadeve. Tako sem jaz prišel do te razlage, kako sploh epilepsija nastane. Ne. In kaj se zdaj dogaja? Lažje kovine skočijo prve, težje kovine se izločajo oziroma čistijo iz likvorja na začetku s približno tisto hitrostjo, ki je primerna. Če mi ugotovimo, da se čistijo 60% ali boljše, ali, potem vemo, da imamo že optimalno dozo. Če se čistijo počasneje, potem moramo ugotoviti, ali doza ni optimalna, ali je neravnotežje mineralov, vitaminov previsoko. Torej, te dve možnosti sta v principu prisotne. Tretja seveda je tudi, da bi bila potrebna uvedba diete, pa da ta ni uvedena, oziroma da, je, da ni dovolj dosledna. Ne samo doma, ne. Primere, jaz recimo zdravim pri terapiji imam še en element, namreč starši vodijo dnevnik dogajanja in mi ga pošiljajo. Zdaj, zakaj to? Imel sem primere, ko je otrok recimo odlično napredval, kar nenadoma je pa začel spet padati v regresijo. In če ne bi bilo teh dnevnikov, jaz ne bi mogel ugotoviti, zakaj. Tako smo pa ugotovili, da se je stvar neverjetno sovpadala z novim prihodom novega zaposlenega v šolo, v šolsko prehransko verigo, ki je otroku dajal stvari, ki so zanga čisti strup. In je praktično otrok kršil dieto, nehote seveda, zaradi enega bedastega odraslega. Ali pa mu rekel neusposobljenega. In seveda, ko smo ugotovili problem, smo ga lahko tudi rešili. Če pa ne bi vedeli, zakaj se gre, bi pa lahko ugibali, tipali v zraku, bi rekli, mogoče to ne deluje, to ne deluje. Ne, stvar ni v tem, kaj deluje, kaj ne. Treba vedeti, da te stvari so kompleksne, kar pomeni, da imate veliko elementov, ki vplivajo en na drugega in da morate celotno sliko imeti, če hočete, pravilno ugotavljati težave in jih tudi odpravljati. Torej, zato te dnevniki. Te dnevniki niso sami sebi namen. Plus tega se zgodi, ne, da ljudje ugotavljajo po šestih mesecih, saj ni ne vem koliko napredko, pa grejo pa lasten dnevnik brat pa ugotovijo, da je bil otrok čist druga oseba na začetku pa po šestih mesecih. Pa sami ugotovijo, da so napredki, ampak da mogoče zato, ker so bili preblizu, jih niso videli. Veste, te stvari so pomoč meni v terapiji, staršem in konec koncev včasih tudi zdravnici, ko iščemo vzroke za mogoče, zakaj v določenem trenutku terapija ne gre dovolj hiter naprej. Ker mi moramo poiskati problem, če ga hočemo odpraviti. Ne moramo nekaj na pamet delati. Ne? Prosim. Mene zanima, kakšne so načrti za naprej, ko zdaj to sami delate. Ne, gledajte, tukaj se jaz pogovarjam dejansko tudi za mas proizvodno. Ne? Morate pa nekaj vedeti. Mas proizvodna, brez sodelovanja z vsaj delom farmacije, fitofarmacije ne bo šla. Ker me bodo zablokirali. Tako da, pa nagajajo, ampak gledajte, bom tako rekel, ne. Tisti, ki ima željo, da jaz poklonim to formulo celemu človeštvu, nekar pove. Od teh, ki radi nagajajo. Pa ko bom vprašal njegove lastnike farmacije, a so se strinjajo z njegovimi izjavami, bomo videli, koliko minut po tistem bo še dihal. Zato se mislim, da bom pomoč staršem. Gledajte, staršem je druga zadeva. Ne?
Jaz pač ho... Nekoliko je pri zdravnikih, jaz pa moja zdravnica vladama nisem. Pa, gledajte, tako bom rekel pri zdravnikih. Določeni zdravniki se iz tega naučujejo. Določeni zdravniki to podpirajo. Celo bi že priporočajo. Določeni zdravniki so to, na to gledali zelo skeptično, pa so se prepričali, da je bila skepsa, ni bila na mestu. Ne? Seveda so tu določeni zdravniki, ki a priori vse zavračajo, karkoli je novega. Se končni štanci, veste, ko so prve stroje naredili, ne, v prvi industrijski revoluciji, ne, so jih delavci razbijali, ker so mislili, da so s tem ohranili delovna mesta. Veste, kaj, zakaj mislite, da je v zdravstvu to kaj drugače? Ne? Poanta je ista. Ne? Glede, jasno, nagajanja so, ampak glede, sej. Gremo pa kljub temu naprej. Trenutno, trenutni kratkoročni cilj, če se tako izrazim, je čisto enostaven. V Makedoniji smo medijsko zadevo veliko bolj pokrili, zato ker je bo manj sabotaž in več podpore. Tako da v Makedoniji glavni mediji danes govorijo o avtizmu kot bolezni, ki se jo da zdraviti in ozdraviti. Od tukaj je samo še korak, da tudi njihova stroka uradno to potrdi v tej smeri. In ko bomo to dosegli, bo to bolezen, ki se ozdravi in ozdravi. Kaj pa to potegne za sabo? Ja, so udeležbo zavarovalnic pri kritju stroškov zdravljenja. Ne? Zdaj, naprej koraki so pa še bolj zanimivi. Ne? Nekdo zasluži danes letno mogoče, ne vem, milijon od cepiv, od enega cepiva. Če bo jutri moral plačati 100 milijonov za stroške zdravljenja, za posledicami tega bo ta cepivo postalo izborno, torej ne več obvezno, ampak izborno, torej prostovoljno, ali bo pa celo vrženo iz uporabe. Tretja varianta je pa tudi to, da, naredijo, da se naredi kot tako na Japonskem, ko so ugotovili, da so te poškodbe zelo visoke, pa praktično otrok pred 2 leti starosti sploh cepljen ne sme biti. A veste, torej, vse gre v smer tega, da bodo postopki zdravstveni postali bolj varni in boljši, bolj usmerjeni v korist ljudi. Vse gre v to smer. Jaz to pač usporedno s temi raziskavami še to malo rinem naprej, zato ker smatram, da je eno povezano z drugim. Da ne more eno brez drugega, kar existira tu v zraku. Ne? Okolj cepil bom pa tako rekel, se pa ne grem bockat zelo, zaradi tega, ker bi ljudje razmišljali, kot da sem neki borec proti tebo ali pa za to, ne. Določene stvari, kaj povzročajo oziroma kaj, da so sprožilci določenih stanj, so dokazane. Torej, če imaš, ne vem, par deset raziskav, ki isto dokažejo, potem je zame to kredibilno. Če pa kdo me hoče prepričati nasprotno, ima pa možnost opraviti kredibilno raziskavo, ki bo to ovrgla. Ampak bo mogel pač pojasniti vse elemente, zakaj se kaj pojavil, zakaj se kaj ne pojavil. Vse veste, vse, če bi imeli tašnega znanstvenika dovolj plačanega in istočasno dovolj z dovolj znanja, da bi to ovrgul, bi to že davne prej, bi že davne vsi mediji o tem napisali. Ampak ga niso še našli očitno. Ne? Tle je težava. Koga bodo pa našli, bo pa to bivši avtist, veste. Ja, bivše avtiste zaposlujejo v Silicon Valley, v Silicijevi dolini. Zakaj mislite? Zato, ker so obsedeni z računalniki, ali zato, ker so malce nadpovprečno inteligentni? Verjetno to drugo, ne? Zoran, lepe besede za zaključek. Hvala vsem, ki ste... Bote potem po tej... Čist kratko. No, prosim. Ja sem zamudil, pa nisem slišal, samo glede dodatko nekaj vprašal, recimo, kako dolgo je doba, ne rečem, zdravljena ali jemanja dodatka REC? Glejte, to... načeloma eno povprečje imamo zdaj postavljeno nekje za otroke do 10. leta približno 3 do 12 mesecev za razstrupljanje. Če pa želimo odkloniti še problem polprepustnega črevesja, pa lahko še do dvakrat
to dobo plus v nadaljevanju. Do, ne? Če je pa starost na 12 let, je pa načeloma do, ne, torej na 10 let je pa načeloma doba nekje od 6 do 24 mesecev, plus tisto za, ampak morate nekaj razumeti. Prvi del pomeni, da otrok ni več avtist, da ni več v spektru. Drugi del pa pomeni, da je problem intolerance in alergije rešil na hrano. Torej, ta otrok že lovi razvojni zaostanek, že funkcionira normalno, ima pa seveda še vedno dieto, dokler drugega dela ne odpravi. Zpravo, treba vedeti, da, da ene stvari potem tečejo usporedno. Ko ti deblokiraš možgane, ti dejansko daš otroku možnost da, in pa specialnim pedagogom, da začnejo loviti razvojni zaostanek in da ga vključijo v svojo skupino. Veste, sem pa dobil dosti vprašanj, a bodo te otroci kdaj normalni. Ne? In prvo vprašanje, ki se tukaj pojavi, kaj je normalno? Je to povprečna inteligenca ali podpovprečna? Ker statistično je pač podpovprečna, ne? Tisto, kar se šteje za normalno. In jaz pa čakim ljudem rečem, da večina avtistov nikoli ne bo normalna, ker bodo nadpovprečno inteligentni. Torej, normalno je pa precej nižje pod njihovim dometom. Samo oni iz kemičnih kletk jih moramo spraviti. Samo to. Zdaj pa res, hvala vsem, ki ste prišli. Zoran je vaš, jaz se vam pa tudi zahvaljujem. Srečno. Hvala. Hvala.